Lepo pozdravljeni. Moje ime je Mika Cimolini. Vas pozdravljam v Muzeju za arhitekturo in oblikovanje na prenosu veščin, ki je tokrat posvečen vizualnim umetnostim. Gostimo v Londonu živečo slovensko vizualno umetnico Jasmino Cibic. Živa. Zdaj, ne vem, kako zdaj CVCV nam povedala, ne? Bom pa samo povedala to, da je študirala v Benetkah in potem je nadaljevala na Goldsmithu v Londonu in da je svoj nekak mednarodni preboj naredila z slovenskim paviljonom v Benetkah, ki se ga mogoče še nekateri spomnite, leta 2013. Zdaj je njen zadnji projekt, smo lahko videli, kdaj januarja v Tobačni. Marca? Ne, a res? Meni se zdi, da je bilo januarja. No, enkrat letos v Tobačni, ki ga bo po mojem tudi danes predstavila. Jaz ne bom preveč dolgo vezla, jo bom kar povabila, da predstavi svojo pač karierno pot, glavne mejnike na njeni poti. Potem pa bomo lahko jo tudi še kaj vprašali po samem predavanju, predvsem v zvezi pač kako, ne, in vse to uspeva. Tako da prosim, Jasmina. Hvala, Mika, hvala Mao in ekipa za povabilo. Hvala, da ste prišli. Zelo lepo je videti ljudi, ki so začeli stati ob tej umetniški poti. Nada, hvala. Jaz sem nekako želela vam predvsem predstaviti nek segment del, bolj kakor o samem mogoče sami poti nekega fundinga pa inštitucij, bom raje govorila o samem delu in razvoju prakse in skozi to bom pač poskusila vse malo nagovoriti, kako pač se trg obnaša in kako se pač da z njim poigravati. Zdaj, nekak ključni moment moje prakse, zdaj, apsolutno ni moč govoriti o teh ključnih momentih brez prespraševanja te esence, sploh kaj umetnost naj bi danes bila in kako je pač permutirala v zadnjih 15 letih. Ne? Zdaj, tako kot je Beneški bienale, letos smo naslov živimo v zanimivih časih, so zelo zanimivi časi. Ne? In sama umetnost je pač mogla preizpraševati sebe izjemno veliko pač v zadnjih letih krize in tudi pač teh nacionalnih kriz, ko smo jih priča. Mene kot umetnico in neke vrste skoraj pač kulturno producentko, ker pač sodelujem zelo velikim številom ljudi, zanima prav ta ideja, kako umetnost naj poseže v življenje oziroma v politiko. No. Tako da sem hotela sem ene par citatov pokazati. Jaz delam zelo veliko z arhivi, z retoriko se zelo veliko ukvarjam politično, ki je zgodovinsko usmerjala in ustvarjala spektakel države in ideologije. No. Tako da tukaj recimo ene par citatov iz mojih filmov, ki so pač ustvarili to scenografijo, kakor jo poznamo danes, kakor nas nekako obdaja. Torej, to vprašanje, kako pač politika permutira in v bistvu vedno z nekak zelo podobnimi besedami zagovarja samo različno varianto stilov. Ne. In zdaj, kje se mi nahajamo kot umetniki, kulturni delavci, kustosi, teoretiki in tako naprej. Zdaj, moja pot se je dejansko začela v Benetkah za skupino Passaporta. To so pač študentska dela, ampak je en tak zelo zanimiv moment, v bistvu tudi pač ki govori o tem, kako je zelo veliko umetnikov v teh letih slovenskih šlo v tujino študirati. Ne. Zdaj, ne bomo zdaj govorili, kako je bilo to za Ljubljansko akademijo, težko ali ne, težko gor pridati, ampak dejstvo je bilo temu, da je bil pač blazen beg. Ne. Zelo veliko nas je šlo predvsem v Benetke in na Dunaj. In te šole so bile pač seveda, pač čist nek drug sistem so ustvarjale, ki je nam nekako vsem predstavljal nek manko. No. Tako da mi na Beneški akademiji smo se
smo se nekako združili v dve skupini, Crash in Progress in pa Supporta, in smo začeli delati čisto samo inicijativno projekte znotraj zelo težkih v bistvu parametrov, recimo na mejnih prehodih, na vlakih, ki so prečili nacionalne meje in tako naprej. Meta Grgurevič, Mara Ambrožič, Mary Favoreto in jaz, in to je recimo en v bistvu zadnjih projektov, ko smo ga naredili v Sarajevu, v umetniški galeriji, in nekako ta glavna zadeva kot nek glavni artefakt, ki se je pojavil skozi naše projekte, je bil ta pač potovalni paketek. In zdaj seveda vsaka od nas je videla v Pasaporti neko svojo idejo, ki jo potem razvijala na osebni poti. Mene je osebno zanimala pač ta ideja, kako umetnik, mislim, kaj ne bi pravzaprav umetnik naredil oziroma ponudil gledalcu, spravo neke vrste ta parameter prevoda. Zdaj, ali je umetnik gatekeeper, ali je ponudnik doživetja. Hkrati se mi je pa začelo zelo zanimati to vprašanje, kako lahko umetnik nekako aktivira neko lokalno produkcijo. Te paketke smo delali z eno izmed še komaj živečih slovenskih tovarn, ki se je seveda potem zelo hitro zaprla v letu 2004. Se pravi, ta ideja tega tudi usihanja te lokalne produkcije industrijske me je začela blazno zanimati. In zdaj bi se mogoče kako lahko kreativa tukaj noter se upelje. To je bil nekako prvi pravzaprav samostojni projekt, to je bil Momjano, festival Vizura Aperta, to je 2005, pa so zelo stara dela, ampak ta ideja spet naših teritorijev oziroma te geopolitične egzotike nas kot producentov, katere pač Zahod nekako hoče videti, se je tukaj pač začela. Zdaj, Momjano je taka hecna situacija, to je pač ta notranji del Istre, se pravi, ni tista primarna turistična lokacija, ampak so se že začele te pač same permutacije lokalcev in pač ponudb teh Airbnb-ov, ki so v bistvu dejansko totalno negirale to pač neko logiko teritorijev. In potem sem šla na Goldsmith univerzo v London, ki je pa pač izjemno značilna po tej svoji, prav po tem upušu, točno te geopolitične egzotifikacije. Se pravi, kaj je pričakovano od umetnikov, ki vstopijo v nek zahodnoevropski art market, je pač prav ta produkcija te drugosti. Zdaj, karkoli ta drugost pač je, in nekako je ta pač britanski edukativni sistem bil pač zelo mahnan prav v to. Se pravi, porivanje v pač tisto neko odkrivanje nekih korenin, pa tudi če so pač narejene samo za tega tujega gledalca, kateremu itak manjka poznavanje teritorija. Tako da to je bila vrsta objektov pa nekih intervencij, ko sem jim rekla airport art, se pravi letališka umetnost, ki so se prav ukvarjali s to pač to načrtno suvenirizacijo neke pač politične specifike. In airport art sam, se pravi letališka umetnost, je v bistvu termin, ki je tudi vezan na kolonializem, se pravi to je bil nek direktor britanski nekega muzeja v Rodeziji, ki je začel s tem, se pravi ta ideja, kakor zdaj tudi najdemo, da je suvenirje na letališčih, ki ima dejansko totalno izpraznjeno svojo vrednost, se pravi, prezentirajo samo sami sebe in nič drugega. In to je nekako pač potegljeno eno serijo projektov, ki sem jih pa delala z letališčem Brnik, in to je recimo ta magija pač našega teritorija, da enostavno lahko še zmer nekako narediš neke vstope v prostore, ki so drugače apsolutno nedostopni, se pravi letališča in protokolarne situacije. To je bila serija performansov, ki so bili izvedeni z samim sistemom, se pravi, mene je zelo zanimalo permutirati sam sistem, se pravi, ne vnašati vanga tujih elementov, ampak se prav preigravati z vsemi temi situacijami, ki so pač že tam ponujene, sprav to je zdaj spet leto vstopa Slovenije v Schengen, širitev letališča in spet ta ideja, kako se pač teritoriji ponudijo gledalcu, turistu, kaj so zdaj tiste fraze, ki se iznajdejo, pač neke tudi neke nove ideološki pač pozitivna informacija in tako naprej. In to je pač serija intervencij bila na novem terminalu letališča Jožeta Pučnika, se pravi tudi letališče takrat samo se je tudi preimenovalo, tako da je bil res tak res intriganten moment. In serija teh napisov je potegnjena iz bivših turističnih teritorijev. Se pravi, nekako sem naredila neko skor historično sondažo, zgodovinsko nekih lokacij, katere v svojih geopolitičnih terminih ne obstajajo več, se pravi, pač čist tak nek nacionalni branding.
No, in potem smo to nekako tudi zaključili z policijskim orkestrom, se pravi, to je orkester, ki drugače seveda igra za o prihodu diplomatov in tako naprej, ampak tukaj sem jih uporabila res kot neke vrste zvočno skulpturo, ki je obstajala v terminalu. Vse te intervencije so se dogajale brez napovedi, se pravi, niso naredile nekega disclosure-ja, da so to pač fikcije, ampak so se enostavno vzpostavile noter kot funkcionalni del letališča. Kar je bilo super pri tem policijskem orkestru, je bilo to, da je letališče Brnik oziroma letališče Jožeta Pučnika bilo pripravljeno na to sodelovanje, da so odprli zadnja vrata terminala, kjer je lahko art publika prišla. Mislim, da je ne par vas tukaj je bilo takrat na razstavi in ti se je bilo to res krasno videti prav to schizmo med dejanskimi uporabniki letališče in pa umetniško publiko. Ne. Tako da te dialogi so me zelo zanimali. To je bil, kar so pa igrali, je bil pa I Feel Love, ki je bil takrat neke vrste novi slogan strani vlade za Slovenijo. Je bil tak ljušen projekt. To je bil pa slovar namišljenih krajev, ki je pa v bistvu bil neke vrste screensaver za samo letališče v nočnem času, ki je pa uploadal fiktivne kraje iz Karla Maja, se pravi, to je bila potem razstava v UGM galeriji. Se pravi, kar je zanimivo pri tej enciklopediji namišljenih krajev, je, da so avtori dali izjemno rigidne neke regole, kateri kraj je zadost abstrakten, zadost imaginaren, da je zares fiktiven. In Karl May je bil pač zelo znan, seveda, po svojih potopisih, čeprav ni nikoli potoval. In edina njegova knjiga, ki je prišla v ta slovar, je bila In the Gorges of the Balkans, se pravi v dolinah Balkana. Tako da spet smo pač na temo, ne, kaj zdaj pač pričakuje, oziroma kakve vrste fikcijo se pričakuje od nas, od nove generacije umetnikov in to je nekako potem tudi vodilo v naslednjem projektu. To je bil moj prvi projekt z moderno galerijo. To je bilo, leto sem pozabila, ko je moderna galerija delala prenovo in je naredila en krasen projekt Muzej na cesti. Zdaj, sam projekt se je načeloma bolj želel ukvarjati z idejo, ne, kako pač umetnost pač pride v javni prostor in kako pač aura gledalca oziroma turista, ne, pogled turista uriše auro umetniškemu delu, ampak mene je mečkom bolj zanima, kaj se v bistvu dogaja, ko muzej zares je na cesti. Ne. Ker pač smo v situaciji, kjer res pač trga v Sloveniji nimamo, institucije se izjemno matrajo, če je denar je ponovat za stene, ampak ne za programe in tako naprej. In to je bilo tudi leto, ko je bila Ljubljana kapital Evrope in se pa to so Dukićevi bloki, se pa to je bila ta upadnica, ki je vodila od Brnika proti parlamentu in seveda takrat se je zelo velik denarja namenil za fasade. Ne. Vsi ti pač te javni prostori v mest, ki so pa pač posedali starčki in otroci, so bili pa pač neaktivirani. Tako da jaz sem pač izpostavila to neko vitrino, ki je bila pač prazna vitrina, zoološka prazna vitrina, v kateri se ni nič dogajalo, spravo na mesto neke javne skulpture, ki naj bi pač dajala neko identiteto prostoru in meščanu. No, sama vitrina je bila pa potapecirana z slovenskimi endemiti. Tako da tukaj se pa začelo to moje, mogoče malo bolj namerno raziskovanje te slovenske specifičnosti in v bistvu kaj so, nekje so pač slovenski endemiti oziroma kje so slovenski endemitski umetniki. In potem to je bil trienale v moderni galeriji, sem pa mogoče mečkom bolj prišla tudi na to suvenirizacijo, kjer sem pa začela tudi se ukvarjati s pogledom zbiratelja, se pravi, kako pogled zbiratelja pač poveže te zadeve skupaj, konstruira auro, kako v bistvu se kolekcije ustvarjajo in tukaj je pač šlo spet za nek stik na eni strani teh ptic ujed, na drugi pa modernističnih pedestalov in skulptur, ki so pač v največjih zbirkah muzejev sodobne umetnosti sveta. In za ta ptica ujeda je tukaj pač bila nek tak simbol, ki sem ga uporabljala ene par let, kot neka taka krasna parafraza totalne devaluizacije pač nekega elementa prestiža, ne, se pravi pač ptica ujeda kot najprej seveda simbol lova, simbol aristokracije, do tega, da pride do reje teh ptic dejansko samo še za te neke sindikalne izlete in team building exercises. Tako da temu je potem sledila tudi neka serija skulptur in objektov. Zdaj, to sem hotela zahecati vam noter, ker je bil projekt sam realiziran tudi v Žigalci, v galeriji v Žigalce, ne vem, če se spomnite.
kjer smo pa dejansko testirali eno od teh modernističnih prijemov. To je bil remake kletke, ki je bila narejena za Jean Dusset, ki je bil pa prvi kupec Picassojevih avignonskih gospodičen. Se pravi, to je bil pač dizajn objekt, ki je bil specifično narejen za postavitev pod to sliko, ki je seveda pač bastardizirala evropsko slikarstvo, ne, z pač tem tujim eksotičnim pogledom in v dizajnu se pa glih nekaj obratnega zgodilo, ne, se pa v bistvu pač ta neka afriški kolorit, če hočeš temu tako reči, ne, pač nekako pač prilagodil tem ravnim, jasnim formam evropskega modernizma. Tako da te kletke so pa res postale kot nek testni objekt teh pač jasnih geometričnih racionalnih linij, ki jih je pač modernizem apliciral, ampak kar je mene zanimalo, je bilo pa, kako se pač pogojuje vse pogledu, se pravi, spet smo pri vitrinah. Ne. In to je bila pa serija fotografska, se pravi, instalacije so bile pač narejene v studiju, potem fotografirane. In tukaj sem v bistvu se zelo igrala tudi s temi pa zelo ljubetkinom, pa v bistvu pač modernističnimi arhitekti, ampak ne sem to, da pač za njihovo strategijo pač okvirjanja živali, zdaj ljubetkin je bil zelo znan po živalskih vrtovih v Angliji, ampak v bistvu to, ne, kako pač se spet ne, ta neka eksotična drugost pač podredi gledalcu. Sama arhitektura me je začela vedno bolj zanimati prav zaradi tega ustvarjanja vitrin, kletk, generiranja pogledov. Zdaj pri recimo Lobetkinu pa pri teh modernističnih živalskih vrtovih je bilo zelo značilno, da so recimo našli malo prav špice, kjer niso hoteli, da bi se žival usedla in tako naprej. In pač izjemno so kritizirali karkoli naturalističnega. No in to je bil pa prvi projekt, ko smo ga delali z Škuc galerijo, se pravi prvo sodelovanje s Tevžem Logarjem in Mateja Šetina se je tukaj pridružila ekipi. In to je bil en tak zelo tak fin projekt, kjer smo v bistvu res imeli proste roke, da smo raziskovali v bistvu te arhitekturne vitrine pogleda. Tako da z Matejo sva delali na v bistvu neki študiji Adolfa Losa in njegovega modernističnega budvarja, predvsem zaradi tega, ker je bil ena taka, sam budvar je seveda pač izjemno pač seksualne narave kot pač arhitekturni element, ampak kar Los naredi v modernizmu je, da ga res pač obrne okrog v kontrolni stolp. Se pravi, ni to več nek erotični prostor ženske, gospodinje, ali pa pač ne, žene, lastnika hiše, ampak je dejansko, čeprav je bil Los blazen šovinist, druga zgodba, je nek tak prostor, kjer v bistvu lahko gledalec gleda in nadzira in cesto in kaj se dogaja v temu pač dnevnemu prostoru in tako naprej. Tako da to je bil nek centralni element pogleda, smo ga začeli nekako analizirati in potem so bile te ptice v jedi, so se še zmer pojavljale kot res kot neki suveniri, ne, spravo suveniri svoje pač lastne ekspropriacije. Potem so me pa pomijo pa Simona Vidmar povabila na Mariborski EPK. Zdaj pa ta moja neka flirtacija z pač to nacionalno predstavnostjo se tukaj v bistvu mogoče mečkom bolj začne. Se pravi vprašanje Evropske prestolnice kulture, kaj to pomeni, kaj sploh naj bi predstavljalo se, kako se zberejo umetniki. Ta Mariborski EPK je bil sploh tako zelo znamovan, zelo velik problemi in tako naprej. Ne. Ampak jaz sem tukaj prvi se začela ukvarjati prosto lokalno specifiko. Na eni strani z arhitekturo, tukaj smo imeli in Mao je pomagal, Nika Graber je bila absolutno seminalna, muzej novejše zgodovine. In to so bila leta, kjer sem jaz v bistvu Vinka Glanca zelo gledala, se pravi, on je bil arhitekt, ki je bil študent Plečnika, se pravi, noben nek zvezdni modernist, ampak on je bil arhitekt, ki je prevajal za sisteme. In to je bil njegov načrt za ljubljanski velesejem, ki ni bil nikoli realiziran zaradi vojne, ampak je bil v bistvu tudi, to je bila prva koherentna, ali pa poskus prve koherentne predstavitve nacionalnosti v pač bivši Jugoslaviji. No, in potem sem iskala ta pravega sogovorca za ta projekt, se pravi materialne. Zdaj, kako naj bi nacionalna galerija, nacionalna produkcija pa nacionalni paviljon zgledal, ne, iz česa bi lahko bil. In sem sodelovala za Rogaško, za steklarno Rogaška, ki se je pač nekako pokazala kot tak res fantastičen sogovorec, čist konceptualno, ker to je v bistvu tovarna, ki je obstajala, sicer v svojih promotacijah spet, ampak obstajala skozi vse možne perturbacije tega teritorija. Ne. In vedno je ustvarjala suvenirje, protokolarna darila in tako naprej, seveda, kaj gre za kristal. Tako da tukaj je Franci, ko brusi paviljon. In Franci je ful dobro brusil paviljon in dobili smo take krasne vitrine,
ki so bile pa narejene v bistvu iz kalupov arhiva steklarne. Se pravi, šlo je za pač dele različnih elementov iz kristala, katere je Rogaška naredila skozi leta. Se pravi, bi lahko imeli, ne vem, vazo iz 1650, potem en delček iz, ne vem, 1920. Prav spet ta ideja nekega arhiva, nekega pač pregleda, pač te neke lokalne produkcije. In pri iskanju nacionalnih ikon sem se pač seveda vrnila spet na Glanca in na njegov v bistvu prvi projekt realiziran, in to pa Vila Bled. Zdaj, ta Vila Bled je postala tako res en tak tudi punktom same raziskave, ker je sprati bil pač avstro-ogrski lovski dvorec za pač tisto tradicionalno avstro-ogrsko streho, in legenda pravi, da je Tito prišel do Glanca in rekel, vsi modernistični, pravi, moderni, evropski predsedniki imajo ravne strehe. In je pač Glanc odrezal streho. In tudi ta simbolna kastracija stila je tukaj mogoče taka, kot nek mejnik. Ne. Zdaj, pač kar se samega razvoja dela tiče, tukaj sem jaz nekako vsem še zelo delovala, zelo brez nekih podpor. In recimo EPK, Mariborski bi mogoče... That you succeeded in striking the balance between art and architecture on the interior space where the public may not go. But on that one facade, the building's most... I hope I said some interesting things. Yes, you have. I blame the Greeks. Priceless. No, Katarine Stegner, ne moram prekinti. Je fantastično tukaj. No, ampak mislim, res, ta ideja tih prevodov, mogoče arhitekture za vsak novi sistem, ne, to je pač nekako res bilo pač to vodilo. In EPK je bil res tak prav, mogoče tudi moment. No. Tako da moji projekti so potem vedno razvijali tudi v nekem dialogu z pač skoraj da naročnikom, če hočemo temu tako reči, se pravi, so zelo kontekstualno specifični. In tukaj smo pač prišli do Beneškega bienala. Ne. In za Beneške bienale sva s Tevžem Logarjem delala skupaj in pač je bil res nek tak velik gamble, ker seveda nismo imeli nobene podpore in tako naprej, ampak smo res rekli, dajmo se res igrati z ekstremno nacionalno specifiko. In spet imamo Glanca in seveda slovenski parlament, ki je by the way prizidek, kar je meni tako zanimivo. In to so pa spet, ne, spet so arhivi, zdaj spet je to, ne, tukaj je bila pač neka Graber zelo seminalna in ona je v bistvu naredila krasen PhD na temo Glanca in to je pač iz Glančeve družine arhiva. In to je v bistvu arhiv, ki je pač neurejen, ni, zdaj ne vem, kaj se zdi v zadnjih letih zgodilo, ampak to dejansko ni bilo znotraj nobenega muzeja. Tako da to je bila nekako druga želja moje prakse, je, da se pač nekako pač pregleda ali pa naredi platformo za arhive pa za te raziskave in tudi pač razne researcherje, ki so te raziskave pač delali tudi na nekem zgodovinskem nivoju, da se to pač odmečken, pač da se ustvari platforma, da o temu lahko govorimo in da je to pač v vidnem polju. Pri parlamentu me je pač zanimala zelo ta notranja oprema, in to, kaj tudi Katarina Stegna reče v filmu, razlika med fasado, vidimo še enkrat, ne, med fasado, pa notranjostjo, ne. In to je to, ne, zdaj, kaj je narejeno za gledalca, kaj je narejeno za uporabnika. In ta schizma spet te protokolarne arhitekture, ne. Tako da, in ta notranjost je pač mene zelo zanimala v specifiko pač teh umetniških del, ki spravo same zbirke parlamenta, ki je pač živa zbirka, in ki smo jo potem tudi aktivirali znotraj paviljona. Posneli smo film v edini še originalni sobi, kjer smo reaktivirali enega izmed transkriptov komisije, zapisnika za, to je bila komisija za selekcijo del, ki bodo krasila notranjost državnega zbora. Iz leta 1958 in kar je bilo pa zanimivo, je pač ta komisija leta 1958 je bila dejansko v isti formi, kot pač komisija, ki smo mi imeli za Beneški bienale. In gospod, ki je bil izjemno aktiven pri cenzuriranju stupice, je bil istega primka kot gospod, ki je bil zelo aktiven pri cenzuriranju mojega projekta. Tako da je nekako prišlo res do projekta v projektu in o tem bomo pol. in mi, to je bilo, mislim, jaz sem bila pač blazen fan te galerije, ne, to je pač galerija A+A in tukaj je bila spet Mateja Šetina, pač eden izmed glavnih sogovorcev.
In to, ta, ker ta galerija je enostavno res fantastična vitrina, ker ne sem, da pač je vitrina, je tudi hiša, je tudi pač dejansko shop window in z Matejo sva pač predelovale vse te možne poglede in pa permutacije tega displeja. Paviljon, veliko vas ga je videl, je bil pač potapeciran z eno zelo specifično situacijo in pa na tej dekoraciji, do katere bom pol prišla, je pa pač visela ta selekcija slik, ki sicer visijo za hrbti politikov v parlamentu. To je recimo, to je in situ, kako zgledajo. Soba, kjer se referendumi podpisujejo, ta je fina, to je pošta, to je soba za pošto in pa smo rekli, kaj pa je to tako visok, ne, pa se kaj so full city menjavanja slik predsednika, pa bodo ene rože dal gor, ne, s Tevžem sva res hotla narediti neko selekcijo tudi umetniških del, ki so tihožitja, se prav izjemno benigna in nekako so pač preživela vse možne permutacije. Branko Jordan, aka gospod, ki je proti vsem propozlom. In evo, to, tukaj smo pa zdaj pri temu interjerju. Zdaj, paviljon je bil ne samo, da je bil pač prekrit s to dekoracijo, ampak je bil tudi prekrit z tem panelom, ki je bil pa povzet spet iz glančevih strategij uporabljenih v parlamentu. No, in ta sama dekoracija pa izhajala iz teh ilustracij, entomoloških ilustracij, pač specifičnega slovenskega endemita, ki se pa imenuje Anophthalmus hitleri, se pravi Hitlerjev hrošč, ki je bil odkrit leta 37, poimenovan po Hitlerju. In nekako smo rekli, tako pač funkcionira ideologija, ne? Pač ne veš, da te gleda milijon Hitlerjev. Tako to so bile naše Benetke. In po Benetkah sem se pa hotla mečkom bolj usmeriti na ta jugoslovanski diskurs v 50-ih pa 60-ih letih, ker se je nekako zdelo pač iz tega pač ta premik, iz te pač ekstremnega pač lokalizma, pač tega slovenskega paviljona, se hotla mečkom bolj govoriti o tem, zakaj je ta teritorij zanimiv za sodobni pogled. In seveda, ne, pač neuvrščeni in konceptualizacija neuvrščenih s prvo konferenco v Beogradu leta 1961, zdaj bila tudi krasna razstava, seveda v moderni, je bila neka taka fina točka pač upadnica v to problematiko. In ta fotografija, to je pa arhiv Jugoslavije, pa arhiv muzeja Jugoslavije, vzel sem ime zgodovinski, pa prav arhiv Jugoslavije, tako. In no, to je recimo selekcija vseh teh državnikov, vseh držav neuvrščenih. Mislim, da je samo Mijanmar padel ven, da ni šel not v sliko. Ampak ta, recimo, ta skoraj mirroring, ne, pač te heads of states v tej preprogi, ne, to je ta moment, ki sem ga hotela pokazati, to je v bistvu to, kar mene zanima. Senca politike v scenografiji spektakla, ki obdaja politiko in kako pač pride do teh selekcij in kjer je ta prava umetnost, ki je pač ki ima dovolj avtoritete, da to pač predstavi. Tako da to so bili potem spet serije nekih researchov, v glavnem sem gledala seveda tudi Expe, Jugoslavia je bila pač blazno močna na bruseljskem Expo, tudi seveda dobila Grand Prix, ampak res ta ideja, ne, da pač smo pregledovali, Petrokira, help, aha, noče delati. Še en pa le zaključa. Zmrzno je. Kaj naredim? Mogoče počaka. Ne? Mogoče počaka. Ok. Ne. Hvala. Je šlo? Tako da, ja, to so bila pač dela z arhivi in zelo me je zanimalo tudi, seveda zdaj pač v zadnjih let, ko sem na začetku kazala tistega recimo dvoglavega goloba, to so bila pač leta, ko so bile pač razstave po svetu z naslovom In the Gorges of the Balkans, Blood and Honey, ki je zeman delu. Sprav, res je ena taka velika selekcija pač tega podarka pač na Balkanu, ampak skozi neko zelo etnografsko noto. No, zdaj pa seveda, ne, smo pa pač smo tudi v MAU, tako da se tudi podob, da govorimo o arhitekturi, ampak zdaj seveda je bila pač velika razstava v MOMI, jugoslovanskega modernizma. In to seveda je bilo pač na tapeti zdaj že par let. In kar se vam sem hotela pokazati, recimo zdaj pač, kako jaz pač problematiziram te zgodbe, pač zelo si želim ščititi tudi neke arhive, to je recimo prav Živkoviča osebni arhiv in to je bil recimo projekt, ki smo ga delali lansko leto z kanadsko fundacijo
In ta ideja tudi, da potem recimo uporabimo neke fonde, ki so namenjene za pač umetniško produkcijo, za recimo digitalizacijo teh arhivov, delam recimo veliko tudi z Dokomomo Srbija in potem imamo pač dropboxe in pač delimo stvari in pač probavamo zaščititi, kar se da. Ampak recimo ta moment, ne, recimo to je zdaj tudi pač samo pač obisk jugoslovanske diplomacije pri izgradnji, ne, tjeništa, no, ampak recimo ta razlika med tem in pa tem, ne, da zdaj tukaj imamo pa zdaj MoMA. Ne, in zdaj kaj zdaj ti velike globbuster razstave naredijo? To recimo na levi strani je fotografija MoMinega fotografa, na desni pa pač turistična ponudba za turiste, ki zdaj delajo ture Jugoslavije. Ne, se pravi, isti objekt, v pač teh treh serijah. Ne. In kar je pač mene zelo pač pri tej MoMA pač fasciniralo, je bilo prav to, ne, proti apokaliptični vremenski pogoji. Ne. V bistvu ne sem, da tako dejansko ugrabijo samo arhitekturo, monument in jo iztrgajo brez da, iz konteksta, ne, da bi jo fizično prenesel. It's a know-how, ne. To je tako wow. ampak tudi tako, recimo tudi če sence pogledate, nekaj sem zato, da tlepa zdaj zima, ampak tudi to, ne, tisto pač tisto jugoslovansko sonce z močnimi kontrasti in tako naprej, ni ga več. Ne. Pač dejansko pač prezentiramo stvari tako, da so pač sanitirane, da bi se sanitized, so pač higienične in tako naprej. Ne. Tako da ta zadeva je pač mene blazno zanimala in seveda pač ukvarjanje s to pač to državotvornostjo. In ta Spielraum moj je bil pač prvi projekt, kjer sem ga izvedla v sodelovanju z večjimi institucijami. Spravo imeli smo Ludwig muzej v Budimpešti, muzej savremene umetnosti v Beogradu in pa Aksioma oziroma MGLC v Ljubljani. In to je bilo, recimo, to je en tak fin primer, kako jaz delam, se pravi, to je bil tridelni film in projekt, razstavni projekt, kjer sem pa nagovorila državotvornost skozi lečo Spielraum termina. Spielraum termin je en tak ful dober termin. To je tako, če hočeš kaj dati v predal, pa ne gre čist dobro, pa tako malo wiggle delaš. Ne? To je Spielraum. Ampak Spielraum je fantastična parafraza točno tega, kar lahko kritična umetnost dela. Se pravi, govorimo o prostoru manevrskem, ampak tudi o mejah. No, in jaz sem pač hotela gledati nation building skozi mehko moč, umetnosti in arhitekture, ampak sem hotela gledati, kako do teh jezikov pride. Se pravi, prvi del Spielrauma je govoril o rojstvu, drugi del o delovanju, se pravi, samem Spielraumu, wiggle room, tretji pa o smrti. Ne. Zdaj, kaj se zgodi, ko ta jezik, ki je napovedoval neko novo ideologijo, oziroma ta pač ideologija izgine ali pa umre, kaj se s tem jezikom zgodi? To so zdaj spet deli arhiva iz Beograda, to so bili pač razni obeliski, monumenti, neki pač, no, kaj so bi to fire fountains, water fountains, seveda nič realizirano, ampak vsi ti elementi so pač postali del projekta, se pravi od kostumov do stenskih pripomočkov so pač vsi ti elementi nekako infiltrirali in zgradili to neko celostno vizualno podobo projekta. To je bilo zanimivo, ker prvi del, to je fotografija inštalacije, postavitve v Ludwig muzeju v Budimpešti, je bilo to, da ko smo odprli razstavo, na njo ni noben prišel. Zato, ker je Orban ravno zamenjal vse direktorje po Mađarski in so imeli pač desničarskega novega direktorja in so pač vsi bojkotirali, razen moje kustosinje, ki je bila pa še ta zadnja v garnituri, ki je ostala. Tako da tudi sam projekt se je tudi resno igral, ne samo, da je pač prespraševal te zadeve, ampak je tudi stopil v dialog prav z temi inštitucijami in njihovimi pač ideološkimi permutacijami. In cel set, se pravi cel Ludwig muzej je pač postal dejansko pač scenografski pripomoček za naslednji film, kjer smo imeli se tudi serijo nekih performansov, spet se pojavi retorika, se pravi vsi ti ready-made, se pravi zgodovinski ready-made, in jaz rečem, so pač nekako naredili nek svoj teater. Drugi del je bil nagled v Ljubljani, v MGLC-ju in to je bil pa, se pravi, to je bil ta zdaj ta drugi del Spielrauma, se pravi ta running room, del funkcioniranja, ki je pa napovedoval, se pravi ta strop je bil nek naš arhitekturni trailer, pravzaprav je napovedoval tretji del. Je napovedoval palačo federacije bivšo v Beogradu, ki je bila pač glih za glih končana za prvo konferenco neuvrščenih. In zdaj ta palača seveda je pač izjemno zanimiv moment, grejena je bila med 47 in pa 61, vmes so umirali arhitekti, mogli so seveda narediti nove estetske formulacije, umesta se Stalin in Tito skregala, skratka, tako res izjemen tak case study vseh teh zdaj zgodkov, vam jih govorim. To je bilo seveda, ne, to so
težke lokacije za delo. Jaz pač to ponavad vedno s svojimi filmi počnem in tukaj je bil Muzej savremene v Beogradu fantastičen sogovornik. Smo seveda zraven tudi probavali skozi diplomatske kanale, ne vem kaj vse, ker to je seveda, to je pač vremenska kapsula in ta sam pač pristop do nje je praktično nemogoč. No, mi smo pa v njega vstavili film, kjer smo nekako identificirali 4 pozicije, 4 protagonistke, pragmatistko, graditeljico naroda, konzervativko in pa umetnico. To je zdaj sem en del skripta, sem da vidite, kako bi so jaz načeloma gradim filme. Se pravi, to so vsi, so kvoti, nekih jaz sem zgledala, v bistvu so pač citati raznih politikov, aktivistov, teroristov o rušenju arhitekture, ki ne servira več neki avtoriteti. Zdaj, trenutno je v bistvu film na ogled v Zagrebu, na salonu. Sem en hiter del, če It is self-explanatory that nations, as each and every historical event, fall under the law of change. Gradually be built to fit into the following criteria: to benefit production, to benefit daily life, to enrich culture and civilization in a way that is tidy, clean, and beautiful. But we are not against beauty, but against superfluities. Faced with the lure of material goods and the seduction of power, cultural distinctiveness loses out and urban uniformity is imposed. That which was beautiful yesterday is not beautiful anymore today. And that which is beautiful today will not be beautiful anymore tomorrow. Po Špiramu me je začelo še bolj zanimati pač ta manko ženskega glasu iz pač diskurza izgrajevanja nacionalne identitete. Ne. Zdaj, tudi ne, če ste pač opazili, noter v tem filmu so pač vse 2D slike, mozaiki in tako naprej so pač izjemno abstraktni, blazno, tako forward looking, tudi če gledamo nekam pač zahodno diskurzo, ampak vsi kipi so pa, ne znam, so ženski akti, ampak so tako blazno erotični. Kot recimo črnogorski salon ima tako neko razgaljeno bron, bejbo, big boobies. Je tako prav absolutno neverjetno. In zdaj seveda, ne, pač, govorimo pač o teh ženskih alegorijah matere naroda, so seveda pač expo razstave pač tak krasen case study za pogledati. In nekako ta prva, ki se je meni zdela zelo zanimiva za pač vrš neko lečo pogleda na njo, je bila Barcelona 29. Se pravi, španski kralj ima krizo imidža, hoče izgraditi nekaj za publiko, kruha in igr, porab blazno denarja, kraljevina Jugoslavije je tudi povabljena in jaz sem hotela malo slediti, kaj se s tem paviljonom zgodi. To je bila lokacija, zelo, zelo malo je spet arhivov. Lokacija je bila fantastična, čist zraven pač nacionalne palače. Najdel smo tudi ta pač ortofoto pač same lokacije, ampak spet zelo, zelo malo v arhivih. Arhitekt je bil pa Dragiša Brašovan, srbski modernist. Mene je povabil potem Muzej savremene umetnosti iz Novega Sada, on je bil pač zelo blizu doma, tako da to je nekako imel tudi smisel, da smo pač probavali skupaj delati na tej raziskavi. Zdaj, njegov brief za Brašovana je bil, da naj naredi tradicionalno kmečko hišo in tema tega ekspa je bil les. Ne, spravo, tradicionalna kmečka hiša iz lesa, leto 1929 in tole on naredi. Tako da tako quite pushing it, ne. Ampak tako res je ena taka ful fascinantna zgodba, tukaj je bila ne sem v bistvu, kako pač do tega pride, ampak v bistvu tudi, to so bila vse leta, ko, zdaj, če vidite tam tale še nek stebr, imamo spet pač ženski akt in to je pač seveda še leto, ko ima vsak ta pravi paviljon pred sabo ženski akt, se pa to deželo izobilja. In tako kot pač nekak arhitektura mora predstavljati nacionalno državo, je pač moralo to tudi žensko telo predstavljati nacionalno državo in v bistvu ta
nekak dialektika med tem zapeljevanjem in pa ščitenjem, ki je bilo dejansko nezdružljivo, je mene zelo zanimala pač v tem projektu. Ne. Zdaj, to je pač res čist neka selekcija raznih držav, od kosovske deklice do, tukaj je, ta je zanima, to je britanski vampir, by the way, ko smo že pri Brexitu, nad Irsko. Ampak tako, ena taka krasna, mogoče, nek tak showcase v bistvu, kam je ta projekt hotel jeti. Ker seveda, ko sem brašala na človek vid, ne, takoj pomislimo na tole. To je pa pač spet Adolf Loos in pa hiša za Josephine Baker, ki seveda ni bila nikoli naročena, to se je pač Loos malo zmislil, da bo sam naredil. Ampak kar je tukaj fantastično, je to, da v bistvu spet gre za display mehanizem. Ampak mogoče ne nacionalne države, ampak ženskega telesa. In tukaj, zdaj, če vidite ten zgorno nadstropje, naj bi bil bazen. In Loos je v bistvu naredil tak dizajn, da naj bi Josephine plavala in bi jo gledali pač moški, ko pijejo kavico. In zelo tako je naredil, da je sonce tako padalo noter, da bi bila ona oslepljena, da ne bi mogla videti, kdo njo gleda. Tako da, ne, bring it on. In pač kot Brašovan okviri nacionalno državo, okviri Loos Josephine. Tako da v bistvu zdaj tukaj je pač prišel res do te neke fine naveze, prav res teh študij, ne, ker je pač tukaj pa slučajno imamo, pa bom res vsega slučajno, ampak je bil tak fin punktom prav res za gledalce in za pač ilustracijo teh konceptov, da je pač iste vrste kamuflaža pravzaprav uporabljena za nek display mehanizem, ampak teh pač nacionalnih oziroma pač antifeminističnih diskurzov. To je pa Norman Wilkinson, to je pa kamuflaža za britansko mornarico v prvi svetovni vojni. Tako da nekako smo probavali vse te strategije skupaj zgraditi, da bi naredili maketo pač paviljona Brašovana, kar seveda nobenih načrtov ni bilo. Ne. Se pravi, jaz nekako res delam s temi manki arhivov in jih skupaj zgradim, ampak evidentiram te lukne. Ne. Zdaj, jaz pač nisem zgodovinar in se tega zelo zavedam in to pač hočem povedati na glas. Ne. Tako da, in to se je nekako tudi zgodilo par Nadi. Ne. Nada je bil pa nasleden projekt, ki imel pa spet tripartitno strukturo. Tukaj sem pa enostavno hotela gledati mečkan bolj prav to moško, star architect position, ki je okvirjala razne ideologije, ampak v treh specifičnih momentih evropske krize v 20. stoletju. Se pravi, tri modernizmi, tri je zelo specifični kritični momenti Evrope. Se pravi, na eni strani sem gledala Weimarsko Nemčijo, se pravi, pozna 20. leta, Mies van der Rohe, ki je poklican v Krefeld, da pač enostavno reartikulira, kako se pač luksus prezentira in uporablja. Na drugi strani ta jugoslovanski moment, 50-ih, 60-ih let, ko se spet mora izgraditi novi stejski jezik, in pa Arne Jakobsen z njegovimi projekti za Aarhus, ki so bili pa končani za časa oziroma med nacistično prevlado. Nada ena, prvi akt, zdaj, Nada seveda kot ime, mislim, oziroma kot beseda je krasno, ne, kar pomeni nada hope, ne, oziroma v špansko nič. Ne, sprav ta ideja med nič in vse je mogoče nekako tudi ta upetost, ne, te kritične točke. Tole je Richter, se pa tako se je nekako nada začela, se pravi Vjenceslav Richter, hrvaški arhitekt in njegov projekt za bruseljski ekspo, ki ni bil realiziran. In smo najdeli na koncu v arhivih, da sta Edward Kardel pa Moše Pijada bila pač ful proti temu stolpu, ker pač v Bruselj ne moramo jeti za penisom. Tako da tukaj pač ne se šlo za cenzuro, ampak je za proper kastracijo. Ne? In zdaj seveda, ne, Richter je bil blazno žalosten, ker to je bila nekako njegova glavna umetniška, ne, bit. On je pač zelo ga zanima ta antigravitacija in potem je začel delati to serijo skulptur Nada. Naredil je tri in tudi zaradi tega smo potem mi začeli s to trilogijo se igrati, se pravi nada različnih višin, ne, upanje različnih višin. Zdaj, Expo takrat je bil seveda, ne, pač izjemne pomembnosti, leto 58, prvi Expo po drugi svetovni vojni, ko imajo države res čas zbrati denar, politiki imajo čas se vmešati. In jaz sem hotela pač narediti ta nerealiziran paviljon kot maketo, ampak ta nerealiziran paviljon je bil narejen v temu primeru kot glasbeni inštrument. Se pravi, nekako smo hoteli narediti neko tak nod temu pač design by committee sindromu. Se pravi, tako kot so pač politiki igrali na arhitekta, je zdaj tukaj glasbenica igrala na arhitekturo samo. Ne.
Zdaj sama, samo vprašanje arhitekture kot zmrznene glasbe je seveda tako tudi zelo zanimivo, ne sem zato, ker pač to Goethe rekel, ampak ker so to vsi politiki zelo radi uporabljali. Ne. Sprav glasba pa arhitektura sta, ne, sta taka fina valenca, sploh pa za konzervativne politike ponavadi. Tukaj smo delali z Dejano Sekulič, eksperimentalno violinistko iz Brusla, kar je bilo tudi zelo fino, ne. Smo spet pač prišli nazaj v Brusel. In projekt sam, je tam še reka, ona pa v bistvu samo arhitekturo v melodijo čudežnega mandarina. Čudežni mandarin je bil pa balet, ki ga je pa jugoslovanska država izbrala za v paviljon, sprav kot centralno delo, ki je bilo predstavljeno. To je bilo potem, razstava je bila narejena v Baltiku, v Centru za sodobno umetnost in dobili smo pač podporo in MSU-ja v Zagrebu, angleškega Arts Councila, ko smo lahko to realizirali in spet seveda delo z arhivi. To je pa muzej teatra v Beogradu, ker smo probavali nekako najdeti te zapise tega originalnega baleta. Zdaj, jugoslovanska televizija se je začela tako 3 mesece po tem expo, tako da ni bilo nobenih posnetkov, najdli smo pa 12 fotografij. Tako da moja ideja je bila, da pač ponaredimo koreografijo, ampak seveda, ker nismo vsega imeli, imeli smo pač, ne vem, 12 slik, ne vem, imaš nogo tukaj, verjetno gre noga tako, ampak mogoče gre pa noga tako. In jaz sem delala z Lee Anderson, z eno krasno koreografinjo angleško in sva prav to, prav delali sva na teh arhivskih luknah. In za vse manjkajoče koreografije sva vzele te pač romantični nacionalizem v slikarstvu, za pač pozicije tega ženskega lika. Ženski lik je pa v bistvu, ženski lik je pa prostitutka, ne? Zato je pa tudi zanimivo pri tem mandarinu. Ne? To je Bela Bartok kompozicija, napisana leta 27, premiera v Kölnu leta 27 in je bil vedno cenzuriran, dokler ga Mussolini ni zagrabil. No, in po Mussoliniju ga Jugoslavija zagrabila. Tako da je taka zelo, zelo spet tak hecen, tak zgodovinski readymade. Zgodba je pa prostitutke, 3 zvodnikov in pa čudežnega mandarina, ki je seveda eksotičen, tujec in te zvodniki ga pač hoče ubiti in ukrasti njegov denar. Ne. In nam se pač enostavno zdi v skustu si, da je to fantastična parabola, ne, da rečeš seveda, če greš na expo kot nacionalna država, se greš prostituirati. Tako da tle sem en krajši excerpt. Ta projekt me je povabila Julijana Engberg, pač to je bil spet EPK, smo spet se zataknili, ups, evo ga, je bil spet EPK, spravo Evropska prestolnica kulture v Aarhusu in je bil spet en tak krasen moment, da res rečemo, ok, tudi če je drug kontekst, ampak je krasen primer, da spet pač problematiziramo to pač vklic umetnosti kot tiste, ki pač reignite somebody else's cultural capital.
pač nekako ta zgodba. Zdaj, to je seveda ne Arne Jakobsen in je pa zelo zanimiva zgradba, spet protokolarna arhitektura, Arhus, mestna hiša, ampak ne, zdaj, ta timelessness je zelo zanimiv, ne, tudi pač ta problematika modernizma, ki pač hoče biti totalno brezčasen in tako, seveda sama zgradba deluje, ampak recimo ta moral sem vam hotela pokazati, no, ker recimo na temu moralu, tako pač vsi so goli, ne, zdaj pač slučajno ne bi bil pač dated, ampak če si ženska na tem moralu, zdaj zgodba je človeško življenje, spravo, kaj lahko vse človek naredi v življenju, ne, history of mankind, ali če si ženska, lahko poješ, lahko si tajnica, lahko imaš otroka, lahko si želiš otroka ali pa lahko si imel otroka. Tako da spet, ne, ta pač totalen manko, totalno radiranje ženske prisotnosti je pač vedno izjemno prisotno. No, to sem hotela še en punktum dati na ta flek na tleh, kjer pač naš mandarin umre, ampak to je v bistvu pa flek, ki je v obliki prve mestne hiše in tukaj odspod je zakopan temeljni kamen tudi, ki so ga pač postavili, no, ampak pod tem kamnom je pa tudi največji paradoks te hiše. To sta dve stenski poslikavi, pač iz Arhusa, iz mestne hiše. Na levi strani je soba, kjer se poročajo z danskimi rožicami, se pravi, ta V for Victory naj bi bil, according to legend, narejen po drugi svetovni vojni, ko se pač ta slikar vrnil in to pač dorisal. Na desni strani je pa stenska poslikava iz kleti, ki je pa nastala v istih letih, in v kleti so bili pač neki radiooperaterji in to je bila pač neka Sunday Painter, neka sestra enega izmed teh radiooperaterjev in je pač celotna klet potapecirana s tovrstnimi izjemno rasističnimi slikarijami. Ampak kar je v bistvu zelo zanimivo je to, da seveda to je pač zaprto, ni dostopno javnosti, ampak oni so to renovirali, te freske, pred 12 leti in tudi jih ne problematizirajo. Ne? Tako da spet gre za to, ne, da v bistvu vse te hiše, vsa ta protokolarna arhitektura ima pač izjemne, pač ima pestro zgodovino in pač jo je treba enostavno dobesedno dvigniti iz kleti in se z njo ukvarjati. To je bila potem razstava v Arhusu, jaz sem naredila vse en performance, kjer sem pač naredila nek kolaž med temi dvemi slikarijami stenskimi, ki sem jih pokazala, za serijo igravk, ki so pa brale te v bistvu neke nacionalistične mote, tudi pobrane iz vseh teh razprav o pač gradnji te hiše. Pač moja dela načeloma obstajajo vedno kot prostorske instalacije. V Arhusu smo nekako prvič predstavili večji video opus brez instalacij. Tole pa recimo načeloma, kako predstavljamo dela. No. To je DHC Art fundacija v Montrealu in ta film, ko ste zdaj trailerček videli, to je bila recimo verzija v Baltiku. Se pravi, ideja, da ta dela, video dela vedno postanejo nekak sestavni del in element same arhitekture. Ne. Sprav spet se vrnem k arhitekturi. Tretji del Nade se je pa v bistvu ukvarjal z retoriko. Se pravi, spet nadaljujemo to zgodbo pač teh zvezdnikov, arhitektov in v glavnem so to seveda pač moške pozicije v 20. stoletju. Krefeld je pač en tak zelo hecen kontekst. Ne. Zdaj nekako to poznate, to je nekako tako bila prav to je bila meka svilene industrije v bistvu, no, nemške, kar pač jaz o tem tudi nisem nič vedela, ampak kar je bilo zelo zanimivo je, da pač v konec 20. let, se pravi Nemčija in Francija sta se pač blazni tekmici in Nemci se blazno matrajo vzeti to pač ta primarji Franciji in se spomnijo, da bi pa oni lahko tudi začel svilo delati. Tako da nekak ta Krefeld je bil pač ta glavni manufakturni del in tam sta bila dva bogata zbiralca umetnin in pač Silk barona, gospod Esters in Lange. In to je bila potem hiša, ki jo je gospod Lange naročil Miss van der Rohe. Se pravi, to je pa zdaj leto 1927, se pravi isto leto, 30 km ven iz Kölna, ko je mandarin cenzuriran, se to gradi. Se pravi, malo, to jaz mogoče vse tudi nekako hočem pač kanalizirati, v bistvu, kako se pač sočasno te zgodovine v bistvu pač prepletajo in kako v bistvu pride do nekih čist paradoksalnih odločitev znotraj istega teritorija. No, in Lange je poklical Misa, da je pa začel delati te vile, ki so dejanski paviljoni. Ne? Se pravi, na podlagi te hiš je Miss van der Rohe bil zbran kot pač prezentator nemškega paviljona v Barceloni, potem 29. Sam skript za film, ki sem ga posnela tam, je pa sestavljen iz arhivskih zapisov, debat, politikov za situacijo treh expo Nemčije. Se pravi, tukaj imamo, to je potem Miss van der Rohe, Barcelona 29,
Albert Speer, Expo 37, se pravi naci Nemčija in potem spet ne, povojna Nemčija z Ironmanom. In ta moment, ne, da v bistvu kako pač Ironman dejansko pač negira Špera in naredi remake misa, da reče, mi nismo več ta Nemčija, mi smo tista Nemčija. Ne. Tako da cel film je pač nekako probil slediti te, te perturbacije v samem dialogu treh protagonist. Spravo imeli smo umetnico, kustosinjo in pa Germanijo, ki se pogovarjajo o tem, kako zbrati umetniško delo, ki naj bi prepričala svet o tem, da je pač ta narod najboljši. Snemano je vse pač v Krefeldu, je pa spet zdaj seveda muzej, se pravi, velik moški ego naredi hišo za veliki moški ego kolektorja in seveda tudi cel ta park, skulpturni park je pač poln samo moške skulpture. Ne. Tako da tukaj je pač še eden teh blazno pač antifeminističnih prostorov pač znotraj same produkcije in spet je to, ne, da se ne problematizira tega. Ne. Tako da to je zadnja scena iz filma, kjer smo pač z sodelovko, s katero sem pisala scenarij, z Julia Jack, so se odločile, da se potem te politiki srečajo v ekspresionistični nemški drami, kjer izženejo publiko. Ne. Tako da to se nekako potem Krefeld takole zaključil. Mislim, sama razstava, katero smo naredili, to je bilo v bistvu tudi lušno, ker je, se pravi, Katja Boden je postala direktorca in je nekako hotela pač narediti promotacijo tega muzeja, da bi se vrnil prav na prespraševanje umetnosti in pa krafta. Ker prej je pač, se pravi, mislim, da ena razstava pred nami sta bila ta dva danca, ne bo pomagal. Tej čas spomneš. Ko sta naredila Brexit auto. Ojoj, bad names. Anyway. Skratka, imeli so tako v glavnem pač močne pozicije, ki se niso pa specifično ukvarjale z arhitekturo. No. Tako da Mateja je bila tukaj tudi, je risala celo poletje in boga Mateja je risala tole, ne, je risala zavese. In te zavese so bile tako neke vrste, tako pač, ne vem, mislim, maščevanje misl, ne. Ampak tako, trije glavni elementi, katere smo uporabili, so bili sprav ženski akt, ko ga je mi stlačil pač čisto vsak svoj paviljon, kot pač edini eksponat, zavesa in pa se pravi, in pa ta lightbox, ki pa v bistvu mogoče tukaj ga boljše vidite. In ta njegov lightbox je pač izhajal iz Barcelona paviljona. Za zavesami smo pa v bistvu tudi to naredili neke vrste obrat, ker so v bistvu na njih so elementi umetnikov, ki so delovali v istem času v Krefeldu, kakor je pač deloval MIS, ampak so bila vsa umetniška dela, ki so bila v bistvu prekrita ali strani pač neke ideologije zaradi estetskih odločitev ali pa pač zaradi neke protekcije. Ne. To sta bila pa Pricker pa Campendong, če slučajno poznate, zdaj v bistvu učenec pa učitelj in ena je bila, se pravi, Campendong je bil v bistvu prekrit slučajno, ker je bil pač, to je bila freska v židovski hiši, katero so pa seveda nacisti v Krefeldu vzeli in je pač slučajno prekril, oziroma prejšnji lastnik je slučajno prekril za tapeto, tako da je bila ohranjena. Prikar je bil pa v muzeju v Krefeldu, je bila pa freska, ki je bila pa prekrita zaradi bombardiranja zaveznikov. Se pravi, v bistvu umetniška dela, ki so bila prekrita, zdaj postanejo zavesana, tako da smo se hoteli pač s temi frakcijami igrati. No in to so bile pač te tri figure, te tri ženske alegorije znotraj filma, ki pač nekako so probavala govoriti o tem manku pač te politične moči. Ups. People of Europe, create for yourselves sacred possessions. Build. Exhibition. We will achieve our destiny to be a shining city on a hill for all mankind to see.
po projektu Krefeldu so me pa začele zanimati vse bolj iluzionistične taktike. Se pravi, kako lahko pač mehka moč enostavno zakriva, odkriva in tako naprej. In v bistvu najboljši način za merjanje iluzije, uspeha iluzije, je v bistvu skozi neko forenzično lečo njenega neuspeha. Ne. Tako da v bistvu te mrtve ideologije pa države nam nekako povejo več o mehanizmih, trikov in magije, kot njihovi še živeči sogovorci. In povabila me je kustosinja Cheryl Sim iz fondacije v Montrealu, DHC Art, da bi v bistvu naredili projekt, ki bi govoril o spet enem jugoslovanskem paviljonu, ampak zdaj nam jih je zmanjkalo, to je zdaj zadnji. Pariza nismo še naredili. Pariza še nismo naredili. No, ampak ta je pa sploh zelo zanimiv. Sprav to je pa leto 67 in v bistvu Jugoslavija takrat zaradi svojih notrnih problemov začenja namenjati več denarja v svojo pač produkcijo neke državotvornosti na domačih tleh. Ne. Tako da v bistvu tukaj je zelo ta zanimiv moment. No, to je bil potem pač projekt, ki je zbran, ki je tako skor kot neka risanka ilustracije, kako politiki izbirajo arhitekturo, ne, ki dejansko je tako 7 trikotnikov, ne, 6 jih predstavlja republike, 7 pa host country, ne, sprav Kanado. In to je bil nek mlad srbski arhitekt, ki je v bistvu ta projekt dosti kar uničil in je bilo v bistvu tako zelo kar žalostno, ker niso zbrali Richterja. Richter je naredil en božanski predlog, ki ni bil zbran. To je tako ene par fotk, sem, da pač vidite situacijo. Zdaj, ta expo v Montrealu je bil tudi blazno skuriran, se pravi tudi strani organizatorjev, ne, tako da je bilo zelo predpisan, kake barve mora biti, vse mora biti belo, črno in tako naprej. No, ampak potem pa notranjost pa Richter naredi vse. Ne. Tako da pač vidijo, da to ne bo šlo s Pesičem, ne, in pač Richterja pokličejo. Ampak spet, kar je pač zelo zanimivo, ne, je, da so vse ženske umetnice, ki so prisotne, so ali ljubice ali pa žene politikov oziroma arhitekta, preverjeno. Tako da jaz sem pač hotla pač vsen narediti remake tega paviljona, ki je bil pač realiziran, kot iluzionistične strukture. Evo sem nehitro pokazala in evo, to je bil pač intro. Construire un état, c'est créer un ensemble d'illusions qui confirment et établissent un terrain d'entente pour les citoyennes et les citoyens. L'art de construire un État, comme n'importe quelle autre forme artistique, dissimule les moyens par lesquels on atteint son objectif. Comme tout bon drame, il n'a pas lieu sur scène, mais dans l'esprit du public. Dans son contrat social, Rousseau introduit un être imaginaire, parfait, dont le rôle est d'aider les individus à passer de l'état de nature au contrat social entre les citoyennes et citoyens et l'État. C'est la législatrice qui fait qu'un individu se transforme en un membre de l'État, agissant à la manière d'un magicien qui convainc son public de la vérité d'une illusion mise en scène. No, in ta film je nekako postal centralni del same instalacije v fondaciji, ki ima takole v bistvu mogoče boljš, da vidite. Sprav, to je neka taka fajna ilustracija, ko jaz načeloma delam z galerijskimi prostori. Sprav, to so bile dva prostora, ena je bila pač 4-nadstropna hiša, druga pa pač bečkom bolj tak white cube space. In ta film je nekako postal ta centralni element te hiše, ki je bila pa zastavljena kot neke vrste boudoir fiktivnega zbiralca suvenirjev mrtvih držav. Tako da je celotna arhitektura bila nekako zavita v to zaveso, ki je rezala arhitekturo skozi in znotraj nje so se pojavljali filmi, skulpture, instalacije. No, to je bila druga zgradba, je pa imela tri nada filme in to je pa nekako ta waiting room oziroma foyer, ki ga jaz načeloma vedno uporabljam kot formo, preden se vstopi v sam projekcijski prostor. To je tudi ena serija, katero nadaljujem že nekaj let, spet z arhivom Muzeja Jugoslavije, kjer pa v bistvu z njihovo digitalizirano in res zelo lepo urejeno
neko pač to arhivsko dokumentacijo, v bistvu nekako probavamo najdeti same momente, pa to so Titovi arhivi fotografov, ki so sledili jugoslovanski diplomaciji okrog po svetu in so dokumentirali načeloma diplomacijo, ampak mene pa zanimajo te momenti vmes, ko se pač fotograf obrne okrog in naredi dokument samega landscape-a, ne. Se pravi spet to vprašanje, a je poetični prostor umetnika v službi države sploh možen ali ne? In to potem postanejo neke vrste fiktivni landscape-i, na katerih pa potem visijo oziroma obvisijo te pač retorične besede kot neke, mislim, skoraj dejansko kot nek toaletni papir, ki pač plava po zraku. In potem del tega so pa te performansi, ki jih delamo z igralkami in tukaj smo imeli pravzaprav propevke, ki so pač zlatile te besede kot nek finalni akt umetniškega dela in pač izpele določene momente tudi. To je bila instalacija v Baltiku, kjer se pač naveže, spravo to je bil nekak foje, skozi katerega si potem šel v ta dolg koridor, ki je potem pripeljal do samega filma. Tako da so v bistvu zelo, sami projekti so pač izjemno arhitekturni. Zdaj ta strop je tudi pač variacija tistega stropa, ki smo ga v MGLC-ju delali, spravo ta strop, pod katerim so diplomati prihajali v Palačo federacije, samo da tukaj smo pač vsem pervertirali kolorit, to so pač Lee filter folije, ampak smo uporabili samo tiste, ki so se načeloma v pač, ko ni bilo še Photoshopa, uporabljali v pornofilmih in v kozmetični industriji. Tako da spet ta ideja, ne, tega pač desire making, vzbojevanja želje in pa neke ideološke autoritete. Tu bi sem še ene par šotov iz Montreala, da vam sem pač nekako mečkan ilustrirala malo bolj te suvenirje, o katerih sem pač govorila, pa te suvenirje teh pač mrtvih držav. Jaz sem nekako hotla narediti nek presek, v bistvu elementov, kateri so politiki izbirali kot tisti reprezentativni in seveda te tapiserije, ne, so pač so tlačili posod. Ampak kar smo s temi tapiserijami hoteli narediti, je, da smo pač spet to reverzijo naredili, ne, ker recimo v 60-ih letih so pač jugoslovanski umetniki bili nekako poklicani, da so pač razvili ta nov svoj estetski jezik, ampak ta tapiserija je bila pač blazno prisotna, ampak je bila populirana s tem novim jezikom. Ne. Zdaj, tukaj smo pa točno ta obrat naredili. Ne gre za tapiserijo, gre zapravo za kilim, se pravi za nek zelo etno objekt, ki je dejansko lahko že uporabljen kot nek etno kič, ampak v njega pač pride ta novi jezik. In to so bili performansi, kjer smo imeli pevke, ki so v nekem cirkularnem performansu potem odpele spet neko glasbeno kompozicijo s temi retoričnimi citati iz teh pač političnih zasedanj. Notar se pač pojavlja tudi neke študije samega gibanja, nimam na žalost detajla, ampak to je bila pač glavna igralka, ki se pač pojavlja v tem filmu, ki pač nosi vedno drugo zastavo, za drugo retoriko in pa vedno drug kostum. In tudi te kostumi so bili potem vzeti iz teh raznih tapiserij. Je pa tudi vsa, pač enostavno spet ta igra za cirkulacijo, tako da so tudi samo pohištvo razstave pač izhaja iz teh tapiserij in tako naprej. To je bila potem še, no to je bil ter dan, ko ste videli tudi izsek, pojavljajo se pa potem tudi te neke take viseče skulpture, ki so pa imele spet neke dele teh arhivskih fotografij iz arhiva Jugoslavije. No, zdaj pa zadnji projekt, sem pa sem hotela pokazati na hitro samo en slajd, ki ga pa zdaj trenutno razvijam, je pa, se pravi, kot ste videli, no, to so pač veliki projekti, se pravi, gre za to, da pač moramo vse najdeti partnerje, sogovorce, podpornike, ki pač mora biti pravi, ne, tako da ne gre sem za to, da pač najdeš nekoga, ki hoče s tabo delati, ampak mora biti pravi sogovorec. In pri tem projektu je to mogoče še najbolj opazno, ker gre za res tako, prvič v bistvu delam z več lokacijami, glavna tema je darilo oziroma politično darilo, in film snemam samo po lokacijah, ki so bila politična darila ali pa so sestavljena iz političnih daril. In znotraj njih bomo pač posneli film, spet z določenimi nekimi evokacijami transkriptov, raznih glasbenih kompozicij, ampak vse same stvari, ki so bile podarjene, se pravi ne naročene, pa ta druga plat medalje, ampak podarjene, ne, zdaj seveda, there's no such thing as free lunch. Tako da snemamo v palači UN v Ženevi med drugim
in v Niemeyerjevi komunistični partiji v Franciji, v Parizu. Spravo Niemeyer, to je bilo darilo, oziroma zdaj smo ugotovili, da v bistvu ni bilo darilo, ampak da so francoski komunisti to tako zapakirali, da je zgledali kot darilo, kar je še bolj zanimivo. Ampak nekako so pač te strukture so zdaj pač nekako na tapeti kot nova, nekako nov projekt. Šlo bo za trikanalni film in razstavni projekt, delam pa za film Londonom, ki so pač ekzekutivni producent, fundacija Fimingo, ki je nova fundacija v Parizu, pa Steirischer Herbst. Tako da prva premiera prvega dela bo v Gracu 18. septembra. Evo, hvala. Tako kot vedno, ne, vprašanja. Tvoje dela izgledajo blazno tako estetsko dovršena, izgleda, da pač veliko časa, ne, se ukvarjaš v bistvu samim tem researchom. Najprej me zanima, koliko časa se zares ukvarja z enim takim researchom, z enim takim pač projektom, to verjetno traja več let, pa kako ga nekako sestaviš, da ga pač lahko umestiš znotraj nekih institucij, ne, in kako ga sfinanciraš v končni fazi, ne, danes govorimo tudi o tej plati. Ja, mislim, res, tako se tu sem mogoče hotela tudi pač mečkom narediti pregled, ne, ker dejansko gre, veš, iz zelo mehnih projektov, ki jih pač nekako lahko, veš, pač pokriješ, ne, koliko pač znamo, ne, domači, ne, pač hvatenjem krvina, do teh, ki pač enostavno to ne gre, ne, ker res rabeš močne sogovorce, ampak dejansko je to, da v bistvu je zelo malo umetniške produkcije, mislim, dejstvo je to, je pač institucionalna kritika pravzaprav, ne, tako da ni toliko zelo nek objekt za privatno galerijo, kakor je pa za institucijo, ampak jaz res začnem za pač neko raziskavo, če ne dobim nekega povabila, ne, dostkrat se pa zgodi, da dobim pa povabilo iz določene institucije in potem pač enostavno probamo najdeti moment, ki bi šel njim v skos dejansko, ne, in potem bi pač praktično niso delo, kakor bi ga arhitekt imel, ne. To mi imaš ta odnos naročnika in izvajalca. Ja, dejansko je, veš, mislim, jaz nikoli temu nisem tako razmišljala, ampak recimo letos se mi je, pa ne letos, v bistvu od, že dve let se mi cenzure dogajajo, no, pa ne sem Kitajci. Tako, res je nekaj neverjetnega, ker v bistvu, veš, v bistvu, seveda je kritika, ne, ampak je v bistvu tako zelo, taka dost prefinjena in v bistvu intelektualna kritika, da se to načeloma prej ni dogajalo, zdaj se pa začelo, zadnja leta se pa dejansko začelo dogajati, sploh pa veš po Beneškem bienalu, ko smo pač naredili Hitler hrošča, mislim, vsi vejo, kaj delam, ne. Ampak vseeno me pač povabijo doskrat prav za to, ne, ta reigniting somebody else's cultural capital, ne. Sploh, če gledaš bienale, veš doskrat pač, veš, povabijo umetnika, da pač reče na glas to, kar oni ne morejo. In, a veš, potem imaš pa razne producente in potem seveda mora biti vsak zadovoljen, vsak nezadovoljen, tako da v bistvu je, mislim, postaja vse bolj res neko, mislim, seveda, mislim, jaz sem pač zelo, ne, pač ne naredim projekta, če ne dobim pač svoje potiskost, ne, ker če ne, se mi ne zdi smiselno, ampak je postalo, no, znotraj to vrstnega dela pač izjemno ping-pong, no, imaš veliko ping-ponga. Ampak kako, pač tvoj art je zelo tak nematerialen, ne, človek bi rekel, da je, mislim, da ni nek art, za katerega obstaja trg. Mislim, kaj si ti misliš o umetniškem trgu? Ja, lej, je sicer tako, no, gospod, ko moj depo fura, bi ti rekel, da je zelo materialen moj art, ko sem razmišljala, kaj lahko stran vrže, veš, ampak. ne, ampak veš, to je tako, ne, zdaj, hecno je, kar se samega trga tiče, seveda, ne, jaz sem pač, a veš, kontekstualno specifična, a veš, delam zadeve, ki so lahko res pač propašajo eni inštituciji in tako naprej, ampak umetniški trg je tako, itak je zlomljen. A veš, itak je zdaj trenutno tako, da pa če ne delaš skulpture pa kiparstva, pozabi umetniški trg, ne. Mislim, roko na srce, ne. In je, mislim, to tako je, ne, mislim, da smo pač mi, a veš, tisti, ne, trave vedno bolj zelena pri sosedu. In mi pač, ko smo zrasli gor brez tega trga, smo pač vsi tako zelo željni tega trga, ker mislimo, da tam je pa ful lepo. In jaz sem recimo, no, jaz sem lansko leto odpustila vse galerije, s katerimi sem delala, zato ker to ni šlo več nikamor, jaz sem bila kudos krava. Veš, to je bilo tako, da pač jaz sem imela v njih 15.000 razstav na CV-ju, ko se jih potem oni lahko forwardirali kot svojo promocijo, prodali pa mojega nič niso. Ne. Zdaj pa, če imam jaz svojih 5 zbiralcev, ko so veseli, da od mene direkt kupijo, zakaj bi jaz zdaj galeriji, ki ni service, ne, dala 50%. Pa imaš ti zbiralce? Imam.
Ja, ne veš, kako tudi to je. Ne? Zdaj, veš, tukaj mi res imamo pač fino ekipo, no? Tako da res delamo z veliko ekipo in mogoče tudi tako, veš, ta, tudi zakaj jaz izmer delam, kar delam, je zato, ko se mi zdi, da pač, veš, kreiram neko prav employability. Ne? Za ene par ljudi, ki jih pač blazno spoštujem, s katerimi res nočem zgubiti, veš, sodelovanje, načine razmišljanja in tudi zaradi tega pač, veš, iščem pač kreativne načine, kako pač skozi prideti, je pa tako vse, a veš, mislim, nikoli ni bilo drugačne, a veš, pač umetnost je pač vedno, a veš, osilirala med situacijami, ampak veš, so pa pač fondacije, ki dajo super podpore, in je pa tudi filmska produkcija, ne? Filmska produkcija je pa tudi, ima druge budžete, ne? Tako da potem res lahko dobimo, mislim, se lahko prijavljamo na filmske budžete, ne na neke ministrstvo za kulturo, ko tudi ne bi bilo fair. Tako da je, a veš, mislim, najdeš neko svojo pot načina dela in, a veš, mislim, fajn je, če ni ustaljena, ne? Ko pol ni bilo še nobenega tam. Publika, vprašanja. Sigurno so, tako da razmislite v vprašanjih. Skratka, no, jaz sem prej izdala, no, da sem bila v tej komisiji, ki je izbrala tvojega Hitlerja, tako da, le, jaz te cenzurirala nisem, ne vem pa, kdo misliš, da te je cenzuriralo, bilo pa kar hard, moram povedati, da v tem žiriranju je bilo kar hard. Ne, se veš, se hecene to, ne, se veš, tudi tako je, ne, veš, ne, jaz, a veš, nočem nikoli biti dogmatična, a veš, pa nočem, se tudi ti moji projekti, zdaj jaz sem vam tle dala vsem, a veš, pač cel, a veš, cel pedigre projekta, ampak ko ti kot gledalec stopiš noter v projekte, ti ne rabiš vedeti teh zgodb. Imam knjige, ki jih imam tudi, če kdo hoče knjigo videti, imamo knjige, ampak to je pa za tiste, ki hoče več vedeti, ne. Ideja je res v temu, da se ukvarjamo, mislim, to so teatri, ne, ideja je res v temu, da pač prideš noter in da se zgubiš v zgodbi nekoga drugega in, No, ampak kot umetnica si morala zelo tako profilirati pač to, kar tebe kot umetnico zanima, zato da si v bistvu s tem tudi ustvarila pač nek svoj trg, ne? Neko svojo pozicijo. Kako gledaš, recimo, da si imela ta prenos veščin, pa si spoznala ene določene pač kreativce, ki delujejo v Sloveniji, pa so ti zastavili vprašanja, pa kaj si misliš v bistvu o tem? Kako kot en pač mlad ali pa ne mlad ali pa valjalen, še ne valjalen umetnik lahko sploh postaviš si tako pozicijo? Ne, ne, pač problem je res v Sloveniji, zdaj jaz pač zelo težko karkoli rečem, zato ker nisem tukaj, ne, in tudi tega se pač ful zavedam, da pač, ne, jaz lahko pa svoje mnenje povem, res je, da nas je zelo veliko šlo v tujino, praktično skoraj vsi, ki smo v Benetkah študirali, smo šli v tujino, in smo tudi sami doprinesli temu manku sistema v Sloveniji, to pač moramo pač priznati, ne, če bili pač mi tukaj, bi se lahko fajtali naprej, ne. Ampak res je, pač ni sistema, pač sam edukativni sistem je problematičen, ampak kar je najhujše je to, da pač vizualna kultura blazno trpi oziroma res ta zadnja, kar se publike tiče, ne. Ne vem, kako je zdaj z mulci v šoli, ne, koliko imajo sploh umetnosti, ali hodil sem še Ivano Kobilico prerisvati, ali vem, da ne hodijo v sodobne galerije. Ne. Tako da, in če ti nimaš v bistvu te strukture zgrajene, tudi ne boš mogel govoriti o nekem trgu, ne boš mogel sploh formatirati teh zadev. Ne. Mislim, zbirali se je do leta 90, recimo nimamo, mislim, ni davčnih olajšav na nakupovanje umetnosti, včasih so bila pač poslovna darila, tega tudi ni več, ampak so pa inštitucije, ki so pač ful odprte, mislim, ful je nekih podjetij, ki so odprte, mislim, recimo tudi letališče Brnik, jaz sem prišla tja, ki sem stara, ne vem, 21 let z ulice, z enim priporočilom, ampak je to, ne, mislim, to je pač ta lepota Slovenije, ki je toliko mejhna, da če hočeš delati, imaš blazno platforme, ne, in se da v bistvu za pač nevelike denarje pač narediti full wow produkcija, ne. Jaz sem recimo na Golcmi so takrat, ko sem delala te letališke projekte, ne, in so bili oni kar wow. Kasneje ne bom delala kletnih projektov po Londonu, ker pač smo to že delali, ne, smo delali pa support projekte na mejah, ne. Se je Maram Brožič kregala z cariniki italijanskimi, ja, veš, kako ješ pol nazaj v klet iz tega, ne, ne greš, ne. Tako da ne vem, jaz sem pač enostavno še zmeraj zelo, zelo, zelo optimističen, mislim, da pač slovenska kulturna produkcija je fenomenalna, ful je fenomenalna, sem pač ni solidarnosti, pa, a veš, veliko je pač ljubosumija pa tekmovalnosti, ki je pač čist brez veze, ki pač ne hodimo si v zelje, če pač jaz delam film, nekdo pa sliko si pač nisva tekmeca, ne. Problem je pa potem, če pač prideš na ministrstvo za kulturo, pa oba za isti kos kruha prosta, ne. Se ti zdi to problem? Mislim, ker tebe ne financira, ne vem, angliška država. Ja, jaz sem problem, ne, a veš, jaz nimam, jaz tako pač kot slovenska umetnica, ki živim v tujini, jaz se ne moram prijaviti na nič v Sloveniji, ne, jaz nimam statusa, pač živim v tujini, kar je tudi v bistvu, mislim, ne zdaj, da pač
me to ful moti, ker it's fine, it's okay, it is what it is, samo je pač to, da spet gremo na mehko moč, ne, a veš ti v bistvu, če pač ti to s svojim umetnikom narediš, ko so v tujini, bodo pač ful manj hodili nazaj, ne, in se v bistvu potem ta, ne, ta jama se pa samo širi in v bistvu ful veliko kulturne produkcije šlo ven, veš, mislim, Marjetica Potrč, Tobias Putrih, veš, tako ful super umetniki, kaj ni v tem prostoru, ne, je pa tudi res, da seveda, se tudi, če pogledamo recimo moderno, moderno nima denarja za program, ampak zdaj spet, zakaj nima denarja, kako bi zdaj to lahko pač nekako popravili, ne, spet drugo vprašanje, ampak daje se denar v zidove, ne pa v programe, pa se pa, veš, ljudje pa jamrajo, če je treba umetnikom razstavnine dati, ne. Vprašanja? Je že kakšen vse kaj poredil? Ne? Ja, evo. Dobar večer. Jaz bi pozdravila prvič vašo pobudo, da se dobivamo in imamo možnost vpogleda v izkušnje ljudi, ki so šli iz Slovenije in se vračajo in lepo, da se vračajo in mi je tudi všeč, da je Jasmina naredila en cel prerez svojega dela in del tega sem tudi jaz imela priliko videti. Predvsem me zanima, dalo mi je misel oziroma istočnica, ne, ali je za našo kulturo ali pa tudi tvoje izkušnje, ki sem videla, gre za multidisciplinarnost, gre za diverzifikacijo in seveda tudi na nek način kombiniranje in sintezo. A je to možno neka, bi rekla, pot v Sloveniji tega sodelovanja, multidisciplinarnosti in pa seveda povezovanja s tujino, da prideš nazaj, da povezuješ. Ne? To mogoče je en taka, bi rekla, to je nekako odmevalo v tvojem izvajanju nameno. Ja, hvala, Breda, super vprašanje. In prav res to je tako ena teh glavnih del pač moje prakse, oziroma kar res poskušam nekako narediti, so prav res pač te konektori med institucijami pa državami ali pa mediji, ki ne obstajajo. Ne? Se pravi, če jaz recimo delam z Kanadsko fondacijo in pripeljem zraven, ne vem, recimo srbske raziskovalce, slovensko arhitektko in v bistvu pač tukaj pa to cross-polinacijo delaš. Ne? In v bistvu tukaj jaz mislim, da pač umetnost močna, ker enostavno lahko pač promovira nove načine razmišljanj in delovanj in zdaj tukaj pa spet pridemo na to, ne? Da recimo, da zdaj v UN-u, ne? Pa sem se z direktorjem knjižnice pogovarjala, ker njim je vse jasno. Ne? On recimo gosti, je imel pianista, ki igra na improvised jazz, pianist. In ga je pripelil diplomatom in on misle, kako imamo te improvised jazz. In je ta gospod začel govoriti, no, jaz sem improvised jazz musician, jaz delam z improvizacijo. In so bili, to je sistem, to je algoritem. In si videl one diplomate, ki so se kar usedali. In to je ta del, ne, da pač umetnost enostavno je tudi, ker gre za način delovanja, gre za metodologije, ki jih ti lahko preneseš iz nekega umetniškega sistema v biznis, v kjerkoli sektor. Ne. In to pač nam manjka, ne, ker se pač ljudje pač bojijo sodobne umetnosti. Ne vem zakaj, ne, ker je v bistvu zabavna, ki odpira, ki pač, ne, veš, to Vadim Fiškin je fajn rekel, ne, veš, kdor ne bo razumel kvantne fizike, bo užival v barvah. Jaz ga vedno citiram. Ker je to, ne, ker je točno to, ne, zdaj ti ne nočeš, da vsaka razume to, kar si ti hotel reči. Ampak ideja je v temu, da pač samo odpiraš vrata, ne. Pa kreiraš platforme, no, to. Še kdo? Isto povzemaš te sisteme in jih, te algoritme, če hočeš, ja, in jih v bistvu proseduješ, ne tako, kar ni začetko rekel, kot ne gatekeeper, ampak enostavno kot en interpret v ja, neki svoji obliki. Ne, in to je ta del, no, ko se meni zdi tako blazen manjka, veš, ko mi kot umetniki ful črpamo, a veš, ful črpamo iz vseh ostalih strategij in fieldov, ne, a veš, oni pa ne od nas, a veš, v bistvu rečeš, tako, ful imamo veliko zadat, ne, ful imamo veliko načinov, a veš, nekih drugih razmišljanj in tako naprej za ponudat, ne, čist kot know-how tudi, ampak to je pač, ja, to je pač pri nas. Pri nas jaz ga nisem še opazila. Moram res reči, da sem bila,
Mislim, recimo pri tem UN-u, no to je pač recimo nek gospod, ki je pač politični, mislim, politolog je, jaz sem blazno šokirana, ne, da sem sploh lahko, veš, na glas govorila, da sem prišla k njim, sem rekla, jaz v bistvu delam soft power in rekel, aha, soft power, interesting. Da imaš ti lahko za neko, z nekim pač diplomatom, pa politično figuro, ti dejansko tako odprt odnos, da, veš, da v bistvu, ker se nas tako zelo bojijo, veš, ko smo mi delali recimo Hitlerja, ne, so imeli zasedanje v parlamentu v nas, ne, a se mi zdaj norce delamo, ali res pač generiramo nek diskurs. Ne. In, a veš, kot da se da, ne, se veš, če mi namo dajali nazaj not v ta klobuk kulturnega kapitala, a veš, namo ben več mogo ven vzeti, ne, pa namo teh sinaps delati. Se to za sinapse, se to tako, kot stari ljudje, ki dobijo demenco, a veš, mislim, če bodo skozi sudoku delali, bodo mogoče malo kasneje dobili, mislim. A veš, so čist samo gre za aktivacijo, a veš, nekih exchange-ov, ne. Jaz zdaj, mislim, še eno vprašanje tu pojavlja. Vprašala bi glede ravno te povezave, ne? Ampak jaz mislim, da se gradi ta kultura in mogoče pri nas, ker nekje v Angliji, ki je dost nekih privatnih fundov in podobno, ne? Pri nas pa v bistvu še ni zaenkrat, vse ne vem, no, ni te povezave oziroma zato se pa bojijo umetnosti, ker je ne razumejo. Ravno te mogoče, kaj se ima, gospodarstveniki, ali pa sam redki, ne, in je stvar tudi kapitala, ne, ker ni podprto dovolj, da ti vlagaš v neke, tako kot je včasih bilo, pa so za, ne vem, darila, za promocijo ali kaj takega in tega verjetno ni, ne, te povezave so pa se šele zdaj malo začele mogoče, ker nekaj let nazaj so te čudno gledali že, naprimer, kdor je bil samo zaposlen v kulturi, če je se z večjimi stvarmi ukvarjal, to ni bilo zaželeno niti. To je zdaj, eno leto se mi zdi pač malo bolj, da se lahko povezuje, ne. Nekom znano. Če ne, je bilo nekaj narobe s tabo, ker nisi bil netične miš, ne. Ja. To pa tudi me zanima, verjetno je to en velik, tudi ste en velik tim in kako zbiraš te stvari, te ljudi, ali in nekdo je verjetno za marketing, nekdo je za, mislim, kot promocijo, mislim, ne, ker tu, to je dost denarja, tudi, ne, ker če hočeš to, kaj estetizirano narediti od prostora do materijalov, do vsega ostalega, ne, filma, oblek, ne vem, vse je tu zajema, ne. Tako, hvala. Okay. No, najprej na to, pač, kar se slovenske situacije tiče, jaz mislim, da mi imamo še zmer v malih možganih to, ne, da se je včasih kupovalo za poslovna darila. In to sem, recimo, prav danes parim, ne, na teh svetovanjih rekla, se kaj dejte, ne, a veš, to še zmer obstaja, ne, ljudje se še spomnijo tistega, ne. Tako da jaz mislim, da tukaj pač gre za nek ta čist marketinški pristop, da res rečeš, hej, ne, sem pač mogoš res se zorganizirati pa dober prostop k stvari, ampak jaz tako resno mislim, da je zdaj, pa zdaj mogoče res ta prav čas še, ko ima zdaj to ta mlado generacijo, ne, ki bi se dal še pušant. Tako da to je eno, ne, jaz recimo se to spomnim, ko sem šla, ne vem, to bi že 100 let nazaj, sem šla v Gorenje, ko sem neke ploščice smo delali, ne, se prav spomnim, sem prišla v tisto tovarno ploščic, oni so imeli na stenah božanske stvari, ki so jih za akademijo delali. Veš, so cjuhe neke stvari, pa ploščice, veš, tako originale, mislim, božanske stvari. Ampak, ko je tist profesor na akademiji, zdaj ne vem, kdo je to bil, ko je pač vodil te mulce tja, ne, ko se je on upokojil, se je to nehal, ne. Ampak to hočem reči, ampak tako, ko smo mi do Brnika pršali, pa kaj, ne. Ti imaš zmer, mislim, se da, ful se da. In, veš, gremo tudi potem na ta estetski jezik, ne, recimo ti bom povedala primer, ne, zdaj, ko smo v Beograd, ko smo snemali, sem se jaz usedla z enim producentom londonskim, ko dela reklam, ampak z umetniki, ima pač, ne vem, Isaac Julian, pa tako, ne, in prav me zanima, zdaj, no, daj povej, koliko misliš, da je stal ta film, ne, pa rekel, 3 snemalni dnevi, 2 kamere, budžet 65 tisoč, pa je vedel, da je Beograd, pa da je čip, ne, no, mi smo naredili 2 snemalna dneva, en dan budžet je bil 25 tisoč, ne, to ti hočem reči, ne, da mi je pač enostavno, a veš, smo se pač tako naučili delati, da sej ne rabiš velike ekipe. Mislim, tukaj jaz seveda, če delam z inštitucijami, imamo potem in njihovo PR ekipo in tako naprej, ampak načeloma je pa, jaz delam Evo Mateja tamle, je tak levji delež stvari, imam še eno asistentko v Londonu, potem imamo pa mogoče ene par še sodelavcev na projektu, ampak to je to, ne. Mislim, smo blazno mehna ekipa, ampak to je tisto, kaj dela že toliko časa skupaj, a veš,
tudi znaš hitro obrniti kaj, ne? Tako da največji problemi produkcijski so res samo, ko prehajaš iz teritorija v teritorij. In v bistvu doskrat, ne, recimo z Matejo imamo največje probleme, ker pač institucija ne zna zmeriti sten. In smo mogli jeti osebno v Montreal meriti stene. Ne? In tam pol zgubiš denar. Ne? To so take zadeve, da jaz pa mislim, da pač vsi, ko v temu teritoriju smo gor zrasli, pa delamo, mislim, ne, znamo obrniti tako res velik skosno. Je pa seveda, ne, mislim, kar se pač PR-a tiče, mislim, če se pa pač gleda potem ta galerijski sektor, ne, pa pač umetniki, ki pa imajo pa svojih 50 asistentov, pa tako naprej, tis pa potem seveda rabiš celo mašinerijo. Ne. Ampak pri nas je pa tudi tako, ne, mislim, lahko tudi, mislim, dostkrat problem je res, ko rečeš pol ja, prevečim zadevam, pa se pol pač malo pokrivaš, to je mogoče problem, ampak drugače pa tudi, da počas delaš, no, pa se prej tudi nisem rekla, Miki, no, recimo jaz pač načeloma delam na projektu eno leto do leto pa pol, kar je v bistvu ful malo, če pač vzameš notor cel research, pa najdeš sponzorje, ampak recimo zdaj zatekali, ne, ko smo začeli delati, jaz sem začela development delati novembra 2018. Marca smo imeli že executive producerja, film London, in snemamo prvo zadevo julija. Tako da hoče, in to je čisto, to ni tako normalno, ampak hočem reči, da vse to, da imaš ti pač, a veš, nek backlog, nek portfolio, da ljudje vejo, da you deliver, ne, in vejo, da nisi rizik. In pač karkoli si naredil, you deliver, ne, in potem z tega pač ful pomembno, da se ve, da se pač zahvališ vsem, da pač, a veš, imaš to zelo urejeno, da imaš credit line zelo v redu, ne, ampak potem pa si znan po temu, da you deliver the projects in, a veš, tudi ušilaš svoj know-how, že imam tudi 10-letno hčerko, pač nehaš spati malo, ampak, a veš, kdaj pa namo tako delali čez zdaj, a veš, se smo vsi šli čez to, pa ne glede na to, kjer foh je bil, ne. Ampak to so pač res te momenti, ko pač res lahko, veš, sploh pa s temi projekti, ko so pa pač soft power, pa tako, ne, je pa res tako tudi zdaj krasen moment, da lahko to pač permutiramo pa nadaljujemo. No. Hvala, Jasmina. Jaz vas zdaj vabim, a najprej povem, ne, da bomo nadaljevali v bistvu s temi sešnji v smislu ustvarjanja ali pa pomaganja ustvarjati pač umetniški trg. Imamo dva partnerja, ki se bosta letos s tem ukvarjala. Eden je UGM, drug je pa galerija Pierre Ravnikar. Ena se bo bolj ukvarjala s tem zbirateljskim nivojem, ta druga pa v bistvu s tem trgom, ki je bolj institucionaliziran ali pa v bistvu, ki se ustvarja skozi nevladnike. Tako da prijavite se na naše novice, pa boste še mogoče zvedali še za kakšno tako zadevo. Hkrati vas pa vabim ven na en kozarček, ker tlele se po mojem jim že modi fizikom, da bojo začeli uporabljati tale klavir. Hvala.